Gal se je rodil z zaraščenimi podlahtnimi kostmi v komolcu, zato ne more normalno obračati rok. Ima svoje gibe, da se lahko igra, prilagojeno je, ne more pa se normalno oblačiti niti umivati zob. Tako nam je po otroško razložil svoje zdravstveno stanje. Vrbnjak Štefličeva pa je zelo zgovorno opisovala njuno zgodbo, ki bi lahko rekli maraton od ene do druge zdravniške halje. Hodimo k doktor Suhodolčano vsako leto, 2015 smo bili dvakrat, drugač pa na leto enkrat, v razvojno vsako leto enkrat. V fizioterapijo hodima, na delovno terapijo hodima, pa v Soči smo že bili trikrat. Doben prav ne vejo kaj, ker ni primerov pri nas. Če pa so redki primeri, ne. Tako da smo šli v to, da Galu poiščemo najboljšega zdravnika, ki bi lahko njemu to naredil. A pravih rešitev ni bilo. Slovenski strokovnjaki so Štefličevi pojasnili, da bi lahko s posegom zarotirali zgolj Galovo desno roko, ki jo največ uporablja. Predlagali pa so posvet pri strokovnjaku na Dunaju. Pri doktor Werneru Giršu na Dunaju in on pa nam je povedal, da on dela v tako stanje roke, kot jih ima zdaj Gal. Bili smo pa pri doktor Peleju, samoplačniško. Gre za zdaj tudi že v Sloveniji znanega ameriškega strokovnjaka, kateremu se je denimo zatekla družina Beranič, ko so iskali rešitev za operacijo nog njihove lane. In prav dr. Pelej se je izkazal kot najboljša možnost. On bi imel obedve, pa zravno bi imel obedve, pa da bi imel supinacije pa pronacije. Ko so z izvidom seznanili Lovra Suhodolčana, ortopeda v UKC Ljubljana, pa so naenkrat dobili drugačen odgovor, da lahko takšen poseg opravi sam. Do zdaj, da ne zna nared, potem pa naenkrat, da zna nared, ne? Ko dobiš izvid. On že 5 primerov naredil. Ko smo podali poizvedovanje na ZZS, pa nimajo podatka, če se kaj naredilo takih operacij. To je dokončno načelo njeno zaupanje v slovensko zdravstvo, a je vprašanje, ali bo lahko izbrala drugo možnost, kajti Zavod za zdravstveno zavarovanje je njeno vlogo za zdravljenje v tujini zavrnil. Kot so nam pojasnili v pisnem odgovoru, je bil razlog za zavrnitev negativno mnenje slovenskih ortopedov. Citiram, negativno mnenje konzilija je dejansko edini razlog, zaradi katerega se zavarovani osebi ne odobri zdravljenje v tujini. V konkretnem primeru so pridobili mnenje ortopedske klinike UKC Ljubljana, v katerem je navedeno, da lahko zdravljenje opravijo pri njih, nadalje pa so podobno ugotovili tudi mariborski zdravniki. Možnosti zdravljenja v Sloveniji torej niso izčrpane, kar je pogoj za odobritev zdravljenja v tujini. In kaj preostane materi, ki slovenskim zdravnikom ne more več zaupati svojega otroka? Ni jasnega odgovora. Potem, ko jih dr. Suhodolčan ni več odgovarjal na elektronsko pošto, je z UKC Ljubljana prejela pismo z obvestilom, da je Gal brez soglasja ali vednosti staršev naročen na pregled k drugi zdravnici. Mi na odgovore UKC Ljubljana še čakamo.